A lahko recimo jezo, tako zelo radi rečemo, da si jezen, da ne vem, bom šel meditirati, pa bom razgradil jezo, ali pa bom šel laufati, da se sprostim to jezo. A lahko dejansko na ta način sprostiš jezo? Ali jo moraš seveda. lahko Sprostiš jo sam. Energijo, ki bi jo mogel usmeriti v dvig čustvene zrelosti, da bi naslednjič bil bolj učinkovit v urejanju tistega, kar te jezi, porabiš za nekaj druga. Tako kot če bi varčeval za stanovanje, pa bi si kupil pa avto. Ni isto. Sicer je fajn, ko imaš avto, ampak nimaš pa stanovanja. Tukaj, to je tisto, kar sem prej razlagal o uporabi ali zlorabi. Seveda, če greš pa ti meditirati ali pa teči zato, da se umiriš in da pa skozi višjo umirjenost lažje ugotoviš, kaj te je tako vznemirilo. In potem to, kar si ugotovil v praksi, uporabiš za drugačen odnos, da me recimo naslednjič ta oseba ali pa služba ali pa avto ali pa kdorkoli že ne bo na enak način vznemirilo oziroma bom jaz znal drugače se odzvati, bolj izkušeno, bolj modro, bolj učinkovito, bolj primerno, potem je pa uporaba teka ali pa meditacije seveda koristna. Sam je pa težava, ker je ta meja med uporabo pa zlorabo zelo težka in zdaj, če se ne čutiš dobro, kar se pa danes večina ljudi zaradi vsega tega, kar smo se že pogovarjali, ne čuti dobro, je zelo težko vedeti, kdaj nekaj uporabljaš ali pa kdaj nekaj zlorabljaš, oziroma iz prakse vidim tako pri sebi, kot pri ljudeh, da velikokrat nekaj zlorabljam ali pa zlorabljamo, prepričan smo pa, da uporabljamo. Ampak po rezultatih, čez dan, 3, en teden, en mesec ali pa eno leto, pa vidiš, da rezultat kaže na to, da si to zlorabil, ne pa uporabil. In to je pa težko sprejeti in pa rajš greš v še močnejšo senzorno-motorno amnezijo ali pa odtujitev, zato da ne vidiš tisto, kar je očitno. In to je spet pridemo na tisto, da če hočeš rešiti problem, moraš iti tam, kamor ti je najtežji iti. Zdaj, energije ne moramo izničiti, lahko jo samo transformiramo. Je pa tudi pri jezi tako, ne moreš jo v bistvu izničiti, lahko jo samo transformiraš. Ali? Ja, nimaš druge izbire. Se tudi namen, zakaj sem pa jezen? Jezen sem zato, ker me nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje. Če znam definirati, kaj to je, pa imam čas, da lahko razmislim, kako bi to uredil, ker očitno podzavestna reakcija na to, kar me moti, ovira, ogroža ali omejuje, ni optimalna, ker če bi bila optimalna, bi pa podzavestno odreagiral in bi stvari uredil, preden bi sploh postale problematične. Zavest pa rabi čas, da to ugotoviš in da to spremeniš. Tega pa danes tudi zaradi distrakcij, ki nam jih nudi tehnologija, nimamo. Ali pa lagremo celo tako teleč, da rečemo, da nočemo imeti časa, zato da ne moramo spoznavati stvari in dejansko iti tam, kjer je najbolj temno, v svoje sence, in se tam ukvarjati s tem, kaj je noter. Ker že, mislim, da je Jung rekel, da sence v človeku imajo korenine iz pekla. To gre zelo, zelo globoko. In zdaj, če še upoštevamo, da nekje 7 generacij, to, kar se je dogajalo v zadnjih 7 generacijah, vpliva na naše sedanje življenje, in če se sprašujemo, koliko so ljudje živeli 7 generacij nazaj, vidiš, da je to zelo težko in pa greš rajš v drugo smer, da se s tem ne ukvarjaš. In pa ta pomanjkanje časa, ki smo si ga pa v bistvu naredili, lahko rečemo umetno, nam pa pride prav, sicer kratkoročno, da ne dojamemo, kaj bo pa, če bomo nadaljevali s takim vedenjem še dlje časa. In tudi, če pogledamo recimo generalno, če pogledamo svet, kako funkcionira danes, lahko vidimo, da je izključno kratkoročno in da ljudi, ki razmišljajo dolgoročno, dejansko noben ne mara. Vse tukaj je bilo že tudi prej,
so jih na grmadah sežigali, pa vse živo so delali, čeprav se je pa izkazalo, da so imeli prav. Ampak takrat je pa tisto, kar ti pove pretežko, prezahtevno, se tudi sama veš, ko si bila na individualni, da tisto, kar so se pogovarjali, ni bilo glih, niso bile mavrice, pa pozitivno razmišljanje, pa afirmacije, ampak da je bilo, ok, imaš take probleme, pa niso slučajni, torej greva analizirati, kaj bi lahko bili razlogi za njih, ker ti da neka spoznanja, ki so neprijetna, sem po drugi strani pa prej slej pogruntaš, da je nekaj na tem in pa rečeš, ok, zdaj, ali bom nadaljevala po starem, pa bom imela vedno več težav, ker tudi razumem, da te težave, ki jih imam, niso posledica tega, da se staram, so pa dejansko posledica tega, da čas teče, ker čas ti da možnost, da ali delaš stvari na enak način, ali pa jih spreminjaš. Lahko jih spreminjaš na bolj prav, ali pa bolj narobe, to je pa tvoja lastna odločitev, če si jo lahko sploh privoščiš. In pa, ko si skozi individualno par stvari dojela, ali pa videla z druge perspektive, si dobila kaj? Možnost, da se postopoma vsak dan malo drugače odzivaš in s tako razliko lahko v 1, 2, 3, 5 letih narediš čisto drugačno ali pa zelo drugačno življenje, ker si tudi podzavest spremenila na ta način, ne samo zavest. In ta sprememba podzavesti se v večini ljudi upira, predvsem zato tega, ker traja, ni hitra, ni čez noč in dejansko je zelo neprijetna in se potem rajš obrnejo v smeri, ki jim nudijo hitrejše rešitve, prijetnejše rešitve, veliko lepega, pa bo vse dobro, samo v praksi pa sistem ne deluje na tak način.